Živijo, sva Davo in Andraž iz The Sweet Tech TV. In končno je prišel ta dan, ta video, ki ga strpno čakava, ki si ga že nekaj časa veseliva, da ga deliva z vami. Veliki unboxing, ki bo do zdaj skrivnost, zdaj pa lahko končno razkrijeva, kaj smo imela za bregom ves ta čas. Pametni uri, Mobvoj, TicWatches, no, dajmo kar začeti, da jih razpakiramo oziroma unboxamo. Najprej nekaj besed o najnem današnjem partnerju Mobvoju. Mobvoj je podjetje, ki se od leta 2012 ukvarja z glasovno interakcijo, z umetno inteligenco in pa z interakcijo med programsko in pa strojno opremo. Zagotavlja proizvode in storitve z področja umetne inteligence več kot 40 državam in regijam. To je pa že kar razširjeno. Ja, so kar prisotni, ja. Njihov glavni cilj je, da bi izboljšali interakcijo med ljudmi in stroji, da bi ta postala bolj poenostavljena in intuitivna. V smeri tega so razvili veliko inovativne tehnologije, ki naj bi pomagala na poti do tega cilja. Za več podrobnih informacij priporočava, da si ogledate njihovo spletno stran, ki bo v povezavi spodaj v opisu. Razlog, zakaj se danes pogovarjamo sploh o Mobvoju, je to, da so naja iz Janus Trade, ki so uvozniki teh ur, kontaktirali, če se zanimava za to, da bi naredila nek review teh ur, in so seveda z veseljem sprejela. Če boste ostali do konca videa, boste pa lahko mogoče dobili tudi vi eno darilo. Kaj bi to bilo? Ok, dajmo kar začeti z unboxingom. Najprej začnimo z TicWatch Pro. Ja, takole. Tukaj noter je pol ura, lep dizajn, eleganten dizajn. Zelo lepa prezentacija. Takole, evo. Dizajn je res eleganten, trden, zaradi ohišja, ki je narejeno iz karbonskih vlaken, so ojačane z najlonom, zaslon pa je iz Corning Gorilla Glass 3. To je pač res trpežno steklo za uro. Posebnost te ure je, da ima dvoslojni ekran, na vrhu je LCD ekran, spodaj je AMOLED ekran. Mobvoj prav, zaradi tega lahko baterija na tej uri zdrži tudi do 30 dni, kar je za pametno uro ogromno. Bova pa to preverila tudi na lastnih dlaneh, zapestih, in vas bo o tem tudi obvestila v enem izmed naslednjih videov. Komaj čakam. Ja. V sozvočju s to idejo oziroma s to tehnologijo, ki jo je omenjal Davor, sta tudi dva načina uporabe. In sicer pametni način oziroma smart mode in pa bistveni način ali angleško essential mode. Prvega poganja Googleov operacijski sistem Wear OS, ki je imel sicer ob splavitvi leta 2014 malo oporodnih krčev, vendar roko na srce se vedno bolj spuščuje. Ja, se približuje tudi Samsungovemu Tizenu, kar je na moji pametni uri, njihovemu LightOS-u. Izvzemši Apple. Ja, to je druga stratosfera. Tako. Pri tem načinu se uporablja AMOLED zaslon, mogoče pa naj bi od 2 do 5 dni avtonomije baterije, pri čemer je potrebno opozoriti, da bi dosegli to zgornjo mejo 30 dni, morate omogočiti funkcijo avtomatskega preklopa v bistveni način. Kaj pa je ta bistveni način? Način, ki pomaga spremljati samo glavne funkcije vaše ure, pa tudi v bistvu, ker se uporablja LCD zaslon, se lahko vidi tudi v zelo močnem soncu, vse stvari gor. Zdaj, namenjen je pa predvsem uporabnikom, ki želijo samo glavne stvari imeti na uri, tiste, ki so za uro namenjene praktično. To so
podatki v času, datum, narejeni koraki, kar je za pametno uro seveda priročno, in pa srčnemu utripu. To je to. To je to. That's it? Zdaj pač so sicer na tej uri še dodatne funkcije, omogočen tudi širok spekter aplikacij iz Google Play Store, podprt je sicer tudi Google Pay, ampak nažalost Google tega pri nas še ne podpira. Ne. Bo pa prišel v poštev Google Assistant, veste kaj to je, veste katero besedno zvezo morate reči. Okay, Google. Jaz ne upam, da se ne bom bržgal zdaj v Google Assistant, ampak ja, če pa želite uporabljati Google Assistant, morate pa znati angleško. Ja, tako da, upajte, da znate angleško. Ampak ja, šalo na stran, še nekaj dodatnih specifikacij te konkretne pametne ure. Pride v izvedbi 45 mm x 12,6 mm, torej gre za precej veliko pametno uro, namenjeno velikim zapestjem. Ima certifikat IP68 za odpornost proti vodi in prahu, ki ga, če najbolj pozorno spremljate, veste, da najdete pri premijskih pametnih telefonih. Ganjajo Qualcommov procesor Snapdragon Wear, ampak je recimo zanimivo, da nisem našla podatka, ki bi specificiral, za kateri procesor točno gre, vendar močno, res močno upava, da gre za serijo 3100, ki naj bi zagotavljala boljšo baterijo in optimizacijo porabe. To je za uro zelo pomembno. Zelo, zelo. Ura prav tako ima zvočnik, polni se s priloženim napajalnikom, ki ga je že pokazal Davor, in deluje na USB kabel. Prav tako pa ima vojaški standard 810G, najdete opis tukaj spodaj, kaj to pomeni. Še cena, v prosti prodaji morate za standardno verzijo odšteti 249,99 evra, za LTE oziroma 4G verzijo pa 299 evrov. Dovolj od te ure. Znov na stran, zdaj pa pojdimo še na TicWatch C2. Moram priznati, da mi je osebno njen dizajn lepši kot od predhodnice, je minimalističen in lahek, vendar ne prelahek, ker je v hiši narejena v bistvu iz največjega jekla, ki je težji in bolj premijski od aluminija. Pa si poglejmo, kako zgleda. Recimo iz največjega jekla so tudi novi iPhone narejeni. Kar jim daje res lep dizajn. Poglejte jo. Evo, TicWatch C2. Kot sem dejal, minimalistična, zelo prosta, lepa. Taka zgleda od blizu. Evo, v primerjavi z njo. Potem pa imate v škatli še tako, kot smo dejali, brezžični polnilec, oziroma brstični in pa navodila. To da, stran. Za to uro Moboj zagotavlja avtonomijo 2 dni, res je vahta. Ja, res. Zdaj to bova mogla preveriti. Spet v testih bova javila v naslednjih videih. Tudi ta ura ima certifikat IP68 za vodo, tesnost in odpornost proti prahu. Podpira GPS, podpira plačevanje z Google Payom prek NFC, ampak spet pač Google Pay v Sloveniji ni. Ves čas spremlja srčni utrip in pa vašo telesno aktivnost. Kot tudi tole uro jo poganja Wear OS, o katerem bova govorila še več v naslednjem videu in pač izpostavljala tudi prednosti pa slabosti. Zdaj, kar pride v poštev pri tej uri, je še to, da pride v dveh velikostih paščka, v 20 mm paščkom in pa 18 mm paščkom. 20 mm pride v oniks in platinasti barvi, 18 mm, ki je pa pač mogoče za malo manjša zapestja, pa pride v rožnato zlati barvi in je mogoče bolj za ženske. Tudi ta ima vrhunski AMOLED zaslon, da so dobre močne barve. Zdaj pa še cena. Cena v prosti prodaji je 199,99 evrov, kar je že
zelo v redu cena za pametno uro v današnjem času, sploh zato, kar ponuja. Ja, se strinjam. To je toliko na hitro v teh 2 urah. Jaz bi še izpostavil, če jo želite kupiti pri nas v Sloveniji, imate zdaj izjemno priložnost, da v trgovinah Big Bang jo kupite, kjer je TicWatch Pro znižana iz 249,99 evra na 199,99 evra. Ta C2 pa iz 199,99 evra na 159,99 evrov. Akcija sicer traja do 15. junija, sem vse povedal. Če torej želite dobro pametno uro, za katero ne boste potrebovali žrtvovati svoje ledvice, in želite, da vam spremlja telesno aktivnost, kaže čas in pomaga pri ostalih dnevnih dejavnostih, mi da meniva, da sta to zelo dobri Wear OS opciji. Res, super sta. Zdaj, končno smo prišli do konca videa in končno lahko razkrijeva, ker so nama dali 2 uri, so rekli, da lahko eno podariva. Tako da enemu izmed srečnežev bova podarila Mogwai TicWatch Pro. Ja, boljši model bova podarila. Za točna navodila poglejte v opis videa, bodo pa tudi navodila na Instagramu, na Facebooku. Sigurno bo pa pomagali, če boste ta video všečkali, če se boste naročili oziroma subscribali na najen kanal in pa naj jo followali tudi na Instagramu, Facebooku, Twitterju. Tako da dajte poskusite svojo srečo. Zmagovalca bova razkrila čez 3 tedne. Tako da upam, da boste imeli srečo. Ja, seksi pametne ure so na voljo. To je za danes vse. Upava, da vam je bil video všeč in da se nama pridružite, ko bova podala recenzijo teh lepotic. Ja, takrat pa uživajte in se vidimo. Čau.